Zakaj pa je na splošno narejeno žensko in zakaj moško telo? Ti praviš tudi, da bi ženske trebušne mišice mogle biti manj napete kot pri moškem. Ženska trebušna votlina mora biti v povprečju dovolj sproščena, sicer pride do težav z rodili, z menstruacijo, verjetno tudi pri nosečnosti. Zakaj je narejeno žensko telo, recimo, pa moško? Oba telesa sta narejena zato, da preživimo in se razmnožujemo. V bistvu, če gledamo evolucijsko, to sta pač dva osnovna zakona evolucije, ki veljata za vse žive organizme. Preživeti in razmnoževati se oziroma svoj genetski material prenesti v prihodnost skozi razmnoževanje. Torej, potem tudi, če gledamo moško pa žensko telo, lahko vidimo že, da je oblika telesa dosti drugačna. Seveda je treba tukaj upoštevati tisto standardno obliko moškega pa ženskega telesa, ker vpliv okolice, recimo, če se rodi hčerka, okolje pa bolj je potrebovalo ali pa si želelo sina, potem je vpliv okolja na to hčerko, ki je ženskega spola, tako, da se zaradi epigenetike oblika njenega telesa spreminja in ima lahko bolj moški izgled, pa manj ženski izgled, ali pa bolj moško vedenje, pa manj žensko vedenje in obratno. Pri moškem, ker imaš določen partnerski odnos, mu primanjkuje moškega vpliva in potem je večja verjetnost, da se mu rodil sin. Določen partnerski odnos potrebuje pa bolj ženski vpliv, da se odnos ravnovesi, pa večjo verjetnost, da se zgodi, da se rodi hčerka. Potem imamo še tukaj podtipe, imaš primarno moško pa sekundarno moško vedenje, pa primarno žensko pa sekundarno žensko vedenje. In potem imaš tukaj ogromno kombinacij. Lahko imaš žensko, ki ima primarno moško pa sekundarno žensko vedenje in taka bo bolj moška, bo recimo delala v gradbeništvu ali pa se bo vozila avtobus ali pa bo recimo se ukvarjala z biatlonom ali pa s smučarskimi skoki ali pa s cestnim kolesarstvom, ki so v bistvu bolj logično moški športi in bo bila lahko v njih tudi zelo dobra. Sam pa pride pa do tega, da bo njena funkcija, s čim se ukvarja, vedno bolj v nasprotju s strukturo, ki jo pa ima. In pa pride do teh težav. In zdaj sploh pri ženskah je problem trebušne votline, ker če živi na moški način, da ima preveliko odgovornost, da si jo da preveliko odgovornost nase ali pa ji drugi dajo preveliko odgovornost na njo, zato ker so oni premalo odgovorni, potem je pritisk, ki je na tako žensko dan, povprečno previsok. In zdaj, višji je pritisk, ki pritiska nate, bolj moraš ti notranji pritisk v telesu dvigati, če hočeš, da preneseš breme. Pač če hodiš tako, ali pa če hodiš za 30-kilskim nahrbtnikom, ne moreš imeti enak pritisk v trebušni votlini. Oziroma, ne bi ga smela imeti po fizikalnih zakonih, ampak bi morala imeti, če hodiš tako, ko si, pač tak tlak v trebušni votlini, ker večjega ne potrebuješ. Če bi pa ti dal 30 kil na hrbet, bi pa mogla tlak dvigati, zato da se ne sesedeš ali pa ne poklekneš, ne padeš. Seveda, imaš pa ogromno ljudi, ki imajo kronično povišen notranji tlak in jim je lažje hoditi s 30-kilskim nahrbtnikom, kot pa brez njega. Ker jim je bolj normalno, bolj naravno. Seveda je pa to nenaravno in boleče. In zdaj, če ima ženska, recimo, če ženska živi v okolju, kjer je potreben visok pritisk v trebušni votlini, da lahko prenese to, da kuha, pospravlja, vzgaja, hodi v službo, vozi avto, se ukvarja s športom. To so stvari, ki zahtevajo veliko pritiska v njej, zato da ona to vse zmore. In ta povišen tlak v trebušni votlini seveda pa pol pele v to, da je mišičevje okrog trebušne votline, ki je pa po strukturi razvito bilo
kdo ve, koliko 100,000 let nazaj, takšno, da enostavno ne more pravilno funkcionirati v tako spremenjenem načinu življenja, kot ga ima sodobna ženska. In potem pride do tega, da je tlak v trebušni votlini v povprečju previsok. Če hoče tlak v trebušni votlini obdržati, mora jasno napet mišičev je okrog trebušne votline, medenično dno, stegna, spodnji del hrbta, trebuh, zgornji del hrbta, trebušno prepono, bočne mišice, da naredi dejansko neke vrste rezervoar za ta pritisk in potem te mišice drži prevečkrat prenapete, kar pomeni, da se funkcija teh mišic ne paše več k strukturi teh mišic, ki je bila pa razvita v preteklosti za nosečnost. Ker zdaj, če razmisliš, kakšna je glavna razlika ženske trebušne mišice v primerjavi z moško, pri nosečnosti se mora ženska trebušna mišica kaj? Bistveno bolj podaljšati. Ampak zdaj tukaj je pa catch. Ajku loči med, imamo daljšo mišico, mišica, ki je daljša kot prej. Zdaj pa, mišico lahko podaljšaš na 3 načine. S sproščanjem, z raztezanjem, pa s pretegovanjem. Rekel, se to isto, ni, je ful velika razlika. In zdaj, če rečemo, da mora ženska znati sprostiti trebušno mišico, da lahko naredi prostor za razvijajočega otroka v maternici, je razlika, ali more otrok svojo rastjo v materi njeno trebušno mišico raztegniti, ali pa jo mati sprosti, da naredi otroku prostor, iz katerega trebuha bo prišel bolj normalen, bolj naraven otrok, iz tistega trebuha, kjer mora otrok se boriti za svoj prostor v mami, ali iz trebuha, kjer mati da prostor otroku, da se razvija, ker je dovolj sproščena. Jasno, tukaj pa zdaj pride noter kdo? Pa oče. Oče bi moral s svojim vedenjem omogočati ženski, da ima dovolj sproščeno nosečnost, da ne rabi imeti napetega trebuha. Kjere so pa, to verjetno si se zapomnila, kjeri 2 čustveni stanji pa najbolj napneta trebušna mišica? Strah. Pa? Na D se začne. Na D. DV. Dvom. Ja. Zdaj, če je strah, Ja. če moški ne zaščitijo, je strah. Če moški neodgovoren, je kaj? Polna. Dvoma, ja. Če njen oče bil neodgovoren, pa ni zaščitil njene mame, Še to huj. je še to hujš, kar pomeni, da ona ima kronično povišeno napetost trebušnih mišic in potem otrok v bistvu ona ne veča prostora v trebušni votlini skladno s tem, ko se otrok razvija, ampak mora otrok riniti jo na stran in potem je kaj? Verjetnost, ker je zdaj tako, če se ona ne odpira naprej v smeri popka, v smeri hoje, ampak je zategnjena, potem se sila v smeri kam? Če ne more iti naprej, gre pa Dol. Zdaj, če gre sila dol, se poveča verjetnost za rizično nosečnost, a zmanjša. Torej, pri razvoju otroka v ženski bi mogla biti sila usmerjena naprej, da ni usmerjena dol. Zdaj pa, če pa tega ona zaradi straha in dvoma kronično, ki ga ima kronično v sebi, ali pa tudi ne more sprostiti trebuha, ampak mora otrok raztegniti trebuh, je verjetnost, da bo prišel ven sproščen, pa tak, da se čuti otrok, veliko manjša, kot pa če je veliko manjša, kot pa če se ona lahko sprosti. Kaj pa pol ostane? Ker
ne more sprostiti trebuha, pa niti ne ve, da ga ne more sprostiti, zaradi senzorno-motorne amnezije pa utajenosti, lahko naredi kaj? Stisne medenično dno, stisne notranje stegenske mišice, zato da prepreči, da bi otrok šel ven. Ampak in potem razvije kronično zakrčenost teh mišic v medeničnem dnu in notranjih stegenskih mišicah. Kaj se pa zgodi, ko gre pa roditi? Bi morala pa te mišice, kaj? Čist sprostiti, ja. Tako. Pa jih jasno ne more, ker so kronično zakrčene in potem je verjetnost za težek porod ali pa za carski rez, gre gor. In tudi to, in pa se lahko vprašaš, ali lahko ta ženska tudi, ko rodi otroka, ima dovolj nizko napetost v trebuhu, da lahko pomiri otroka. Ne? In imam ogromno strank, ja, lahko rečem ogromno strank, ki v bistvu opazijo, da ne morejo pomiriti otroka. Da ko je otrok zraven njih, na njih, da postane bolj napet, kot če ga dajo stran, ali pa da mož bolj pomiri otroka kot ona, kot mati, kar je pa spet nelogično. Je pa logično, ko greš pa se pogovarjati z njo, kako funkcijo ima ona v družini, pa kako ima mož, vidiš, da v bistvu ima ona preveč odgovornosti, ker možu ne zaupa. In potem jasno, prevelika odgovornost je enako prevelik notranji tlak. Če hočeš ta notranji tlak pa držati, ker moraš pa to zdržati, ker če ti popustiš pod odgovornostjo, se bo vse sesul. Ali pa si prepričan v to, ker izhajaš iz družine, ker je mati držala gor celo družino, ker je oče bil pač odsoten ali čustveno, ali fizično, ali na kakršenkoli drug način. In potem jasno, hčerka, ki izhaja iz take družine, njena podzavest je skoraj nemogoče, da se bo zaljubila v moškega, ki bi bil odgovoren, ker je tak moški čuden. Čeprav zavestno išče takega moškega, njena podzavest je pa navajena, da živi v družini z neodgovornim moškim, kak je bil njen oče. Hkrati je pa v podzavest dala vzorce, ki jih je dobila od mame, ki so pa taki, da je mati odgovorna, ker je moški neodgovoren. In mati ne zaupa moškemu, ker je bil njen oče ali pa mož nezaupanja vreden, in pa imaš ti v podzavesti ta set vzorcev in se bo zaljubil v moškega, ki je na podzavestnem nivoju zelo podoben očetu. In se pa zgodovina ponavlja na sodoben način. In pa pride do tega, da imaš toliko diastaz, trebušne stene, toliko težav z medeničnim dnom, z črevesjem, alergijam na hrano, ki so spet povezane s tem, da imaš ti v trebušni votlini preveč zakrčen, premalj spremenjen tlak. To se boš recimo zdaj učila na programu, ki se bo zdaj v nedeljo začel. In potem se vse skupaj ustavi in zaradi te premehne, ker zdaj je tako, že če hočeš imeti dovolj visok pritisk v trebušni votlini, ne smeš imeti preveč sproščeno trebušno prepono, ker trebušna prepona deluje kot zid, ki preprečuje, da bi ta energija iz trebušne votline šla ven. Če bi šla pa ven, bi pa tebi tlak v trebušni votlini padel in pa bi ne bi mogla več tega pritiska, pa bremena, pa odgovornosti, pa obremenitve, ki si jih hote ali pa ne hote vzela na sebe, več prenesti. In pa je tako dihanje, seveda, z zakrčeno trebušno prepono je dihanje neprimerno in potem pride do premehne spremembe oblike trebušne votline, kar negativno vpliva na črevesje, na želodec, na pankreas, na ledvice, na mehur, na vse živo, kaj je not. Ne. In pa se to zakomplicira in imaš pa toliko teh kroničnih težav, še posebej pri ženskah, ker so v bistvu njihova struktura je dizajnirana, da ne sme imeti enak povprečen tlak v trebušni votlini kot moški. Moški bi mogel imeti višjega, ženska nižjega, zato da bi moški poskrbel za to, da ima ženska lahko nižji tlak. Seveda ima pa ženska svoje odgovornosti, pa svoje področja, ker pri njej je pa glavna funkcija je, da zna pomiriti, tako kot je glavna funkcija moškega, da se zna
razhuditi, recimo tem, ali pa vzburiti, zato da lahko z povišanim čustvi vpliva na okolje in naredi red. Zato da pa v urejenem okolju lahko doda svoj vpliv, pa ženska in potem iz hiše naredi dom, ampak ni pa funkcija, da ženska postavi hišo. In tukaj pa pride do problema. In zdaj, če ima žensko, ki postavi hišo, taka ženska bo zelo težko iz hiše naredila dom, ker ni dovolj sposobna umiriti hišo, da postane dom. In pa iz take hiše vsi bežijo ven teč, pa v hribe. Ja, ti si enkrat lepo rekel, da dom bi mogel biti podoben ženski maternici. V domu bi mogel primarno vladati mir, zaščita, podpora, da otrok hodi po akcijo ven, ne da ima doživlja akcijo v hiši, ampak izven hiše. Ampak seveda, da je to mogoče, da je dom podoben maternici, potrebuje dva starša, ki sta dovolj čustveno zrela. In pa smo pa spet ne pri Ja, vedno se vrtimo okrog tega istega. čustvene zrelosti. Tako.